Živo, nahajamo se pred največjim jamskim gradom na svetu. Danes izvete, kako prenašati male kuharske pomočnike in kako pripraviti velike kose mesa. Zraven pa vam izdava še čist frišen recept za stejke v viteški marinadi. Za bonus pa podelima še original Weber žar in to tak brezplačno, ko jaz hranim Miheca. Kako brezplačno? Jaz pa valjda ful delam, non stop. Povej tri stvari, katere nareš. Tri si rekel? Se vidimo v Žar legenda. Žar legende osvajajo Slovenijo. Nova oddaja že na Lidl.si.